Če v spletni iskalnik vtipkate GTI, boste med prvimi zadetki našli slavne nemške golfe, šele spodaj pa Peugeot 205 GTI. Pa čeprav sta famo okrog teh treh črk zgradila praktično skupaj, istočasno. Toda če pogledamo v zgodovino, vidimo, da so GTI prvi uporabljali Italijani z Maseratijem 3500 GTI in da so v originalu GTI športno potovalni kupeji najvišjega cenovnega ranga. Skratka, GTI in GTI bi morali biti dosegljivi le eliti, ne pa avtomobili za množice, kot sta recimo ljudski golf in športni Peugeoti. Toda naj bo oznaka Gran Turismo International na dosegljivih avtomobilih še tako za lase privlečena, danes kupcem vendarle daje povsem jasno sliko, za kakšnega značaja avto gre. A hkrati pogosto zmede. Kajti GTI na Golfu in GTI na Peugeotu 308 govori drugo zgodbo. Namreč, kar je pri Golfu GTI, je pri Peugeotu zgolj GT. Torej športen avto za vsak dan, z majhno porabo, z normalnimi stroški, z veliko udobja. Ne, GTI na Peugeotu je močnejša zgodba, prava stvar, surovež. Naredili so ga namreč ljudje iz Peugeot športa, torej inženirji z izkušnjami v ralliju. In naredili so ga za voznike z izkušnjami. Za tiste, ki vedo, kakšne občutke in koliko adrenalina lahko takšen športni avto s svojimi fenomenalnimi pospeški izvabi. Avto pač zahteva zbranega voznika, ki ve, kako je treba ovinek, kam gledati, koliko obrniti volan in kako močno pritisniti na plin, da bo iztek iz ovinka kar najbolj hiter, optimalen, brez vrtenja koles v prazno. Res, 308 GTI je v primerjavi s 308 GT-jem pravi divjak. Zares veliko da, a vozniku, ki mu ni zmožen parirati, se ne bo pustil kar tako ubogati.